Dan, pozdravljeni. Pozdravljeni na dogodku Vodnikove domačije in predstavitvi knjige avtorja 19. stoletja Machada de Assisa, Kinka Žvorbe. Knjigo je izdala založba Lud Šerpa, ki nosi tudi klasike oziroma zbirka klasiki Šerpe. Ki so vsi. Primož Čučnik, urednik, je z mano in prosila ga bom za začetek, preden povabim moja dva današnja gosta, Mileno Šmit in Tomaža Grošovnika, da nam pove, zakaj se je odločil, da to knjigo uvrsti med svoje klasike, kaj ga je nagovorilo pri Machadu in kako ga je nagovarja Kinkaš. Ja. V bistvu je bilo tako, da ne vem, verjetno si mi ti predlagala enkrat to knjigo in v angleščini sem prebral posmrtne spomine takrat, nek angleški prevod si mi posodila in mislim, da sem zelo hiter videl, da me ta knjiga zanima, pač že po formi, kako je bila napisana. To je bila ena od teh knjig, ki mi ni bilo niti treba cele prebrati in sem že vedel, da bi jo rad izdal, da bi jo izdal, ne. Poleg tega pa v Šerpi nekako, kako bi rekel, rajši izdajam klasike, rajši izdajam one avtore, ki so že mrtve, kakor žive. V bistvu nekako program Šerpe je tak, ne, tudi zato je ta zbirka, se pač klasična Šerpa, v njej se znajde tudi kakšni avtori, ki so še živi, sem velik. Pri Šerpi izdam, se mi zdi, da več kot polovica knjig je avtorjev, ki ne živijo več. In pač... ne vem, prepričal me pa po mojem Machado zato takoj, ker se mi je zdel sodoben avtor, nekako se mi je zdel naš sodobnik po vsaj tej formi prve knjige, nekako se mi je zdel tako, da bi pisal v času, ne vem, postmodernizma že skoraj. Videl sem neke sporednice pač z našim časom, čeprav je pač knjiga trdno zasidrana v njegov čas, ne, ampak ta način pisanja se mi zdi, da je pa zelo sodoben in kot rečeno, me knjiga pol, ker sem celo prebral slovenščini, ni razočarala in sem postal v bistvu res navdušenec Machada in zdaj bi rad jaz izdal vse tri, pač te tri njegove romane, ki jih je napisal v koncu življenja in so del trilogije, zdaj drugi je po drugi nosi ime po enem najljubših likov iz prve knjige mojem, pač po filozofu in njegovem psu, ne, obema isto ime. Smo zvedeli zdaj, ne. Skratka, upam pa pol, da bomo čez par let prebrali pa še tretji del. Donka Zmuro. Tako. Kinka Žvorba, tako kot si rekel, je junak, pravzaprav obstranski junak že prvega romana, posmrtni spomini Braša Kubeša, ki so pred 2 leti prav tako išli pri Šerpi, oziroma jih je nosila Šerpa. Vendar ni glavni junak. Kako ti vidiš tega junaka, kako si ga videl oziroma bral v tej prvi knjigi, ker tam je le en tak marginalen filozof, pravzaprav ta filozof ulice, pravzaprav klošar, ki hodi na okrog in razlaga z žarečimi očmi to svojo filozofijo, a ne, humanitizem. Potem v drugem delu postane pravzaprav nekdo, ki deduje, ki ima dediščino denar, ne, tudi neko družbeno moč in potem svoje to nasledstvo tako filozofsko kot materialno ne želi nekomu prepustiti, predati oziroma želi dediča. Ja, to je tudi mene malo presenetilo, glede na to, da v prvem delu sem ga videl kot enega Diogena, tak pač nek ulični filozof. Ki živi v sodu, malte, ne. Pa ima malo nore ideje filozofske. Tako da, ja, ni, pač je v tem smislu presenetljiva knjiga, ker praktično tudi tako na začetku druge, da nam preč izdal, ne. Pač, preč ne smeva izdat, ja. No, ampak ja, kot bomo, skratka, kot bomo kasne povedali. O tem boste tudi vi še govorili, po mojem. Ja. Primož, hvala, bi reče kaj dodal.
Napovedal si torej tretjo knjigo, imeli bomo trilogijo, kar je v bistvu za nas velik dogodek. Moram reči, da je to velika sreča, da bomo te tri romane imeli v slovenščini. Seveda pa prihajajo k nam zelo pozno. Si ti, ne vem, v času, ko si bil študent ali pa ko si se zanimal za literaturo, sploh kdaj slišal o Mašadu? Ne. Jaz sem pač slišal zdaj prvič, ko si mi ti to posodila takrat. Ne vem, ali sem pa mogoče jaz te rekel, da sem kje slišal, da mi posod. Mogoče sem kje prebral. Zaradi tega, ker tudi v svetu se ga prevaja še zdaj in so novi prevodi. Tako da on je v bistvu aktualen. Mogoče sem celo jaz nekje zasledil, pa sem pa rekel, imaš ti to oziroma ne vem. Ja, veliko se prevaja. Lansko letni nov prevod Braša Kubaša, torej Posmrtnih spominov pri Penguinu, je bil razprodan. To je bila razprodana knjiga, kar je za tako knjigo velik uspeh in precej nenavadno. Hvala, Primož. Zdaj pa vabim moja današnja gosta in sogovornika, Mileno Schmidt, veleposlanico v Braziliji, veliko ljubiteljico portugalske in brazilske literature, kulture. In zdaj, ko je upokojena, piše in je stalna sodelavka Sobotne priloge, piše o kulturnih, političnih, socioloških fenomenih v Latinski Ameriki in Franciji, ki je preživela večino svoje diplomatske kariere. Z mano pa je tudi Tomaž Grušovnik, višji znanstveni sodelavec Univerze na Primorskem, filozof po izobrazbi, pa tudi avtor. In avtor, ki izdaja pri isti založbi, torej pri Tudi ga nosi Šerpa. Pozdravljena. Začela bom z Mileno. Milena, ko si prišla v Brazilijo, ko si prišla v službovat, so ti gotovo ponudili kakšno knjigo, priporočili kakšnega avtora. Bi bil to Machado de Assis, podobno kot, ne vem, če pridejo k nam tujci, mi vsakemu mogoče v roke potisnemo Prešerna. Kaj so tebi potisnili v roke? Super vprašanje, Mojca. Res, zelo dobro vprašanje. Zato, ker, jaz sem seveda, jasno, določene stvari poznala, ampak Machado de Assisa mi je v roke položila oziroma podarila naša tajnica Brazilka. Zanimivo. In sicer Don Casmura, za katerega seveda jaz sem zelo priporočam, da ga prevedete. Se mi zdi, dobro, ker tega sem v portugalščini prebrala in potem zdaj skor težko, mislim, delam razliko, zato ker ti dve knjigi sem pa v slovenščini in ker je prevod tako inovativen in tako imeniten, zdaj sploh ne vem, mislim, kaj je boljše, ampak v glavnem seveda zadeva je imenitna. In pa, to pa ne vem, kje sem naletela, na Misa do Galo. To je predbožična večerja. To je pa kratka novela, ki je pa sploh mojsterska. To boš ti naredila za malo malco, še zraven Don Casmura. In pa seveda, tudi Alienista. Alienista sem pa v francoščini prebrala in je tudi imeniten. Evo. Tega pa imamo v slovenščini, to je Duše Slovec, prevod Katje Zakrajšek. Mogoče tega nisem povedala, poleg dveh romanov imamo od Machada de Assisa pri založbi Sanje je šel izbor kratkih zgodb, kajti Machado je bil mojster tudi kratke forme in Alienista je Katja prevedla kot Dušeslovec. To je knjiga, ki je 2008 se mi zdi šla pri Sanje. Super, imeniten. Skratka, začeli bova, zdaj pa greva v Brazilijo. Kot sva mečkano omenila s Primožem, je ta drugi roman mogoče bolj kompakten, bolj v svoji naraciji, v pripovedi, bolj linearen kot prvo delo, kot Posmrtni spomini, ki je res blazno inventiven v tem načinu, kako je zgodba povedana od zadaj naprej, z intervencijami, citati, preizpraševanji, lomljeni tega postopka pisanja in ubesedljanja. Tukaj pa je glavna in osnovna zgodba neka romantična kulisa. Ne? Gre za blazno zagledanost glavnega junaka, ki ni Kinkaš Borba, ampak Rubijev. In on je noro zatrapan v Sofijo. Ne? Seveda, vsa njuna ljubezenska zgodba je tako zelo, bi rekla, z neko
sramežljivostjo povezana, povedana in povezana. Vse je tako v pogledih, v neki, v drhtenju, v vznemirjanju. Zelo malo je neke mesenosti, prave erotike, kot je bil, recimo, kot lahko beremo po takšnih in posorodnih zgodbah v romanih 19. stoletja. Brazilijo povezujemo, a ne, z erotiko, s poltenostjo, s plažo, z veliko gole kože. In v tem romanu nam, tako v prvem kot v drugem delu, a ne, v teh delih Machado govori tudi o tej dvoličnosti brazilske družbe. Torej o tem, kako je pač neko ustaljeno življenje doma, potem pa si gospodje, pa tudi gospe, radi privoščijo tudi skoke čez plot in imajo neko paralelno življenje, ki se odvija v drugem delu mesta. A ne? Zelo važno je, kje stanuješ, da imaš hišo, če pripadaš določenemu sloju, v določenem delu mesta, ne? Botafogo ali Flamengo. Potem pa hodiš drugam v revnejše dele, kjer pa imaš svojo drugo hišo in drugo ljubezensko življenje. Kako si ti to videla v sodobni brazilski družbi? Ja. Jaz se res zato nisem posebej zanimala, vendar pa ne moreš mimo, ker seveda to ali ti povedo, ali pa ne, je v časopisih, ali pa kakorkoli že. In v Braziliji je znano, da ljudje oziroma pari, bodi si prišuštniki, pa tudi zakonski pari, hodijo po motelih. Ne? Moteli, to so zelo, se pravi, to niso hoteli, ampak moteli v tem smislu, da si lahko tam pač privoščijo in prav to je bilo zanimivo, ne? Za zakonske pare. Če se hočejo malo od doma utrgati, od dece, pa od recimo vsakdanjega življenja, ne, grejo v motele. Seveda je pa tudi, ne, očitno je, veliko je vzdrževanih, ne, ljubic, to se tudi lahko iz kronike, ne, bodi si umoral, bodi si pač iz črne kronike. Kako zelo to misliš umoral? Ja, takšnih, ne, zelo veliko ljubic, recimo, se maščuje, pa ne, ljubimcu, možu, se pravi, to je žena, ne, ali pa celo, seveda, otrokom, ne, kar je seveda najbolj nekako, oziroma sploh zavržno, ampak zelo dinamično življenje očitno v tem smislu poteka, to je pa gotovo, ja. Zdaj pa bova mečkano obrnile ladjo in šle bolj hresnim temam. Tomaža ne bom sprašvala o transgresiji, ki jo opisuje. Tomaž, ti si se ukvarjal kot filozof tudi z etiko živali. Ne? In tukaj imamo, Kinga Žborba je, kot smo rekli, filozof, vendar je tudi pes. Pravzaprav ima prevod v angleščini naslov Philosopher or a Dog. So prevedli to knjigo, niti ne Kinga Žborba. Kaj je, se pravi, v čem je ta kleč? Zakaj ta glavni junak poimenuje psa, se morda spomniš, in kaj ta pes predstavlja v tem romanu? Ja, to je ena izmed teh genialnih pisateljskih potez Machada. Namreč in izjemno kompleksna poteza. Skratka, Kinga Žborba je hkrati ta filozof, to smo zdaj že povedali, ki v resnici sploh v romanu s tem naslovom praktično ne nastopa kot oseba, v resnici je prisoten kot tisti, po katerem Rubiao pravzaprav podeduje vso premoženje, tako da v materialnem smislu omogoča zgodbo. Hkrati je Kinga Žborba njegov pes. In to je en konglomerat ironije, globokoumne, zaradi tega, ker po eni strani, ne, vemo, smo že omenili ta humanitizem. Humanitizem je neka filozofija, ki jo v resnici že dementni, eksplicitno dementni, ne, Kinga Žborba razvije. In ta humanitizem, njegova osnovna ideja je ta, da je pravzaprav počelo ali pa bistvo vseh ljudi ena in ista, ta humanitas, ne. Tu se v resnici Machado zgleduje po Schopenhauerju, ampak ga pervertira, mogoče lahko potem kasneje. No, tu je nekaj, jaz vidim Machada kot velikega transgresivca na področju filozofije in idej v resnici, ne.
Skratka, humanitizem kot ta neka filozofija, ki jo zastopa, in skratka, bistvo vseh ljudi je enako, no potem pa on v resnici to bistvo tudi v svojem psu zagleda, ne? Kar je, ne, absurd, ne? Ja, tudi pes ima ta humanitas, preveva iz psa in on bo kinkaš borba in on bo ponesel mene po moji smrti naprej. Skratka, v tej potezi je v resnici totalno zvest svoji filozofiji, ampak ne smemo pozabiti, da je to hkrati pes, ne, in da je to po mojem, ne, pri Machadu izvrstna aluzija na kinizem, ne, in na kinike. Ker, ne, tako kot je rekel Primož, ne, ga spominja v prvem delu, v posmrti skupini, spomini Braša Kubasa, v resnici kinkaš borba na Diogena, ne, ki je bil kinik, ne, iz Sinope, tako da gre še za ta obrat hkrati. Ne. Skratka, v tej potezi in na koncu, ne, na koncu zadnje poglavje tega romana se eksplicitno vrne k refleksiji naslova in pusti vprašanje, po kom je pravzaprav zdaj poimenovan, ne, poimenovano delo, bodi si po filozofu, bodi si po psu, pušča odprto, mogoče potem humanitas ravno, ne? In tu se vidi ta res mojsterska večplastnost tega genija, ne? Katerega jaz spoh nisem poznal, ne? Tako kot je Primož tudi rekel, ne? In ko sva se z gospod Mileno malo tako pogovarjala, ne? Pri nas praktično ne poznamo tega mojstra, zame v resnici največjega pisatelja 19. stoletja, lahko povem, postmodernega avtorja, po mojem, ne, v resnici, ga preprosto, no, nekako pri nas popolnoma spregledan zaradi takšnih ali drugačnih razlogov in moram reči, da sam ga spoh nisem poznal, dokler nisem bral teh knjig in do pred kratkega spoh nisem znal izgovoriti njegovega imena. Še zdaj ga verjetno ne znam na pravilen način. Tako da definitivno izjemen avtor in zelo večplasten v teh svojih naracijah in ne, če se vrnem zdaj nazaj k istočnici vprašanja, ja, pravzaprav se dotika tudi kritične animalistike. Ne? V literarnih študijah je to zdaj neka popularna smer, ki se dotika vprašanja, kako je subjektiviteta živali prisotna v različnih književnih delih in moramo reči, da tukaj imamo roman, ki nosi naslov po psu, ne, iz leta 1881, kar je, spet lahko rečemo, ne, še po tej plati izjemno napredna poteza, no, in takole bi rekel, ne, velike duhove, ne, vedno zasledimo potem, da pravzaprav nekako izskočijo iz časa in štrlijo iz njega. Ne, in že, ko sva z Primožem tega Walta Whitmana delala, ne, sem jaz tam zapisal, da ko sem jaz prvič naletel na Walta Whitmana, sem mislil, da je to en tip, ki sedi na Manhattanu in piše poezijo zdaj, ne pa, da je Prešerno sodobnik. Ne. In ko Machada bereš, ne, ko bereš te njegove, ne, on ima cela poglavja, kjer ima tri pikice pa vprašaj, pa tri pikice pa klicaj, pa vprašaj, pa klicaj. Mislim, to je tako postmodern prijem, ne, da ti v resnici z ločili pravzaprav nakazuješ na dialog, ne, da bi ga imel celo za človeka iz prihodnosti, vsaj iz sedanjosti. Ne, ne pa, da je v resnici, pazimo, ne, tale roman je šel istočasno kot Rokovnjači pri nas, ne, 1881. Ne. In to so res po mojem ti duhovi, ne, ki nekako presegajo svoj čas in so res genialni v tem pogledu. Ne. Ne, mogoče ob tem tvojem razmisleku dodam še to, ne, da tudi v svojem času je bil precej spregledan. Namreč, če pogledamo odnos konca 19. stoletja med Brazilijo in Portugalsko, je Portugalska na Brazilijo kljub samo gledala kot na provinco. Ne. Brazilci pa so se stalno vzorovali oziroma obračali k Evropi in iskali priznanje oziroma, ne, v tem se bomo še vrnili. Francija je bila ta, kamor so gledali, tam so bile napredne, da je tudi pisateljski naturalizem, Zola in tako naprej. In tam so se, vzorovali in v bistvu so želeli biti, ne, videni na drugem koncu oceana. Ampak to se ni zgodilo. Poleg tega ima Brazilija še eno tako pozicijo, to je le portugalski jezik, ki ga ostali del Južne Amerike, oziroma večji del, ne, cel nobena, to je otok v bistvu, sredi španskega jezika, tako da je tudi Machado de Assis ostal
v tem otoku oziroma na tem otoku. A ne? Hvala, Tomaš. Vseeno bi nadaljevala še s tabo, ravno ko smo pri filozofiji in seveda v tem odnosu tudi mogoče med Kinkašom in Rubjavom. To je nek odnos učitelj-učenec, a ne? In tudi učitelj precej izmerja tega svojega učenca, češ, da je neveden, ti tak mene ne moreš razumeti, ta moja filozofija, ko jo boš enkrat dojel, boš najsrečnejši človek na svetu. V tem, a ne? V tem pretiravanju sem sama tudi videla, mečkam slišala Voltera, tega Panglosa in tudi na nek način Rableja, a ne? S temi svojimi pretiravanji. Ja, je ta nek lik, ne, ki pa je hkrati, vse pravim, pri Machado je neverjetno to, da so hkrati aluzije na nekaj, kar je obstajalo že prej, ampak po drugi strani je pa neka čisto nova forma. Zdaj, lahko bi tudi recimo Don Quixota pa Sancho Panza eksplicitno videli v njo. Lahko bi tudi kateri drug ta tipičen učitelj in učenec v njo zaznali. Zdaj, kot rečeno, mogoče vseeno se vrnemo še k temu humanitizmu, ne, ki je ključna stvar, da še malenkost pojasnimo, kaj je tukaj v ozadju. Ne. Skratka, ideja je ta, da je bistvo vseh ljudi enako in vsi spori so pravzaprav navidezni. Ne. Zdaj, mogoče sva, ne vem, jaz pa nekdo v sporu, jaz nekoga recimo, ne vem, poškodujem, ampak kaj v resnici drugega se dogaja, kot da ena roka humanita stepe na drugi strani obrasti humanitas. Ne. In to je v resnici ideja, ki prehaja eksplicitno od Schopenhauerja, ki ga je Machado poznal, ampak ga obrne. Se pravi, skozi tega Kinkaša Borbo ne, zironizira to filozofijo, ker vemo, da pri Schopenhauerju potem je etični nasledek ta, da je v bistvu rezignacija. Ne. Subjekt ne želi več delovati v tem svetu, zato ker ugotoviš, da za čemarkoli se ženeš, v bistvu je tako, tako vedno isto. Ne, to subjektivno stališče moraš premagati, ker ne, če ti vzameš nekomu zapiti, si ti potešen, pa on žen, ampak ne, to je vedno isto. Ne, zdaj, isto bi bilo, če bi on pil, pa bi ti ostal brez. Ne. Torej, v resnici je najboljše, da se odrečeš temu boju. Pri Kinkašu Borbi je pa ravno obratno, ne, nek ničajanski preobrat, ne, nek zmešan, dementen starec, pravi, ne, zavist je vrlina. Zakaj? Zato, ker je občudovanje drugega, to, kar drugi ima. Skratka, pripelje v tej neki nori ironiji, ne, do notranjega protislavja pravzaprav velike filozofe. In tu mislim, da to je pravzaprav po mojem nekaj, kar bi Kundera ali Kundera, se tudi ne vem, kako se pravilno izgovori, pojmoval kot značilnost romana. Ta ironija, ta ironičen pristop do velikih filozofskih idej, ki je mimo grede moč zaslediti že pri Petroniju v Satirikonu in pri Apuleju, pri Zlatem oslu. To je pravzaprav, jaz mislim, ta velika tradicija, ne, romana, ki pravzaprav ironizira te velike ideologije. Ne, dobro, mi imamo Iliado, imamo Odisejo, ampak imamo Apuleja, ki v resnici parodira Odisejo. Imamo Petronija, ki tudi počne podobno. Medtem, ko je recimo Vergil, kaj je pa to drugega, kot samo v resnici neka ideologija, ki je prirejena za cesarja Augusta. Ne? In Machado se opisuje ravno v to tradicijo pravzaprav razkrinkavanja nekih ideologij, ker tudi to je mimo grede, ne, pri Kinkasu Borbi, tam, ko on govori o tem humanitizmu, ne, pa pravi, kako je pravzaprav ta lakota in pol se oblizuje in govori o sužnjih, kako so morali priveslati iz Afrike in da so mu zdaj vzgojili tega piščanca, da ne, slastno ga on lahko pohrusta, ne, v resnici je tu noter zapakirana neka velika družbena, socialna kritika tudi, ne, suženstva. In skozi to je pravzaprav satirizirano, je ironizirana neka ideologija in preko tega razkrinkana, podobno kot pri Cervantesu pravzaprav. In to je to, ne, to nenehno ironiziranje je tisto, ki pravzaprav Machada po mojem mnenju dela tako velikega misleca. Ne? Ne se mogoče tukaj navežem na te. Mene recimo zelo zabavalo ravno odlomek, o katerem si govoril na drugačen način sicer. Namreč iz tega odlomka potem sledi tudi ta znamenit stavek, ta deviza, ne, zmagovalcu krompir. Ne? In bom čisto na kratko v najkrajši možni obliki prebrala en delček tega odlomka, kjer pravi:
Predstavljamo si polje s krompirjem in sestradani plemeni. Krompir lahko nasiti komaj eno pleme, ki tako dobi moč, da prepleza goro in gre na drugo pobočje, kjer je krompirja v izobilju. Toda, če bi si obe plemeni mirno razdelili krompir z tistega polja, se ne bi dovolj nahranili in bi obe izumrli zaradi rakote. Mir je v tem primeru uničenje, vojna, ohranitev. Eno pleme iztrebi drugo in ga oropa. Od tod zmagoslavno veselje, ode, ploskanje, javne dekoracije in vse druge posledice vojnih bitk. Če bi bila narava vojne drugačna, se to nikoli ne bi skazalo iz povsem resničnega vzroka, ki je, da človek proslavlja in ljubi samo, kar mu je prijetno in koristno, ter iz razumskega vzroka, kajti nihče ne kanonizira dejanj, ki ga uničujejo. Poražencu mržnja in sočutje, zmagovalcu krompir. To je v bistvu direktan citat da iz Mačada in se mi zdi, da najbolj prikazuje to, o čemer je govoril Tomaš. Omenil pa si tudi rasizem, oziroma to kritiko sužnje lastništva oziroma te razslojenosti. In zdaj se pa vračam k Mileni. Brazilska družba konca 19. stoletja je jasno še vedno zelo zaznamovana z kolonializmom. Mislim, da je 1881 je ta znameniti 88 je ta znameniti zakon, ki pomeni tudi konec sužnje lastništva, uradno. Seveda pa in drug moment, je tudi v knjigi, kjer je razslojenost ne le ta osnovna družbena razslojenost, torej družbeni sloj, podrejenost, ampak celo opisuje Machado to različne, kako bi ti rekel, različne kategorije služabnikov. In tukaj v enem obdomku, ko govori o tem, kaj je v bistvu za nekega bogataša socialna etiketa, kaj imeti, se on pritožuje, da on ima nekega kreola, on ima svojega mešanca, ki je njegov pač sužen, vendar mu je njegov prijatelj podtaknil tako francosko slugo, kot španskega batlerja in zdaj reveža ne more dati niti v kuhno, ker ne more biti zraven francoza, ne more biti kot nek čudovit kipec zraven njegovih slik, ker je tam kraljuje španec in mora revež delati v hlevu oziroma upravljati najnižje posle. Kako si ti doživljala sodobno brazilsko družbo? Ta razslojenost, socialna razslojenost, se mi zdi, je nekaj, kar najbolj bije, ko potujemo v te kraje še danes. Ja, mogoče najprej, ko si omenila 1888, ne, Brazilija je bila zadnja, ki je odpravila suženstvo in sicer to je bil ta lei aurea, ne? Aurea, zlati zakon. Ko sem jaz prvič nekje to videla, sem rekla, mater, kako je to fino, da so dali ne ta naslov zakonu, to je res zlati zakon, da je končno ukinil suženstvo. Ne? Šele potem, ko sem bila v Petropolisu, pa sem bila v bivši rezidenciji teh kraljev portugalskih, in ki je zdaj muzej, zelo imeniten in seveda tam je pa pridem najprej, ne vem, tako ogromna lepa soba, vse temno pa s črnim žametom, pa velika vitrina in tam je tudi ležalo zlato pero, s katerim je, ne, tako cesarica, ki je bil, cesar je bil nekje v Evropi, podpisala ta zakon, ne, in še zmeriti, zato je bilo zlato pero, ne, mislim, kak zlat, perfekten zakon. No, kakorkoli že, seveda, je bilo potem, se je začela pač, no, še večje razslojevanje, ne, s koncem suženstva in zdaj ne vem točno, ali so v Braziliji so dobili neko odškodnino, se pravi lastniki, ki so osvobodili sužnje, ampak seveda med samimi sužnji je bila pa ves čas tudi gradacija. Ne. Vse se spomnimo, mislim, da je to, zdaj sem pozabila, ker od takrat nisem brala, ampak da je v tej, ne, prvi knjigi ravno tisto, ali je to prizor bičanja.
bravo, to je prizor bičanja, točno. V Dom Kazmuru je pa tisto, mislim, sekvenca, ko en seveda tudi temnopolti iskalec sužnjev oziroma lovilec sužnjev, ne, zato, da bi svojo, ker ima bolanga otroka in zaradi tega, ne, mislim, ker rabi denar, rabi odkupnino in potem, ne, eno lepo pač črnko, ki ga seveda prosi, ne, ampak jo vse pač ujame in jo pelje, ne, lastniku nazaj, ker lastnik je pa zelo tudi celo nor nanjo in jo hoče nazaj. Skratka, tu so bile take grde, ne, stvari, kakor tukaj tudi, ne, ker seveda eden črnc oziroma pardo, mislim, da je, ne, se pravi mešanec, ampak kakorkoli že temnopolti, bo pač obesil, ne, se pravi tega drugega, ne, sužna, ki je pač zaslužil to kazen, ne. In tukaj se tudi, se to ta imenit, ne, del, ki, se pravi Rubjav, ne bi rad gledal, ne, ker ve, da je to, ne, pa potem pa vse nekako ga vleče tja in potem on vse to pogleda, ne, in seveda jasno je grozna stvar, ampak ja, vprašala si me, kako to v današnjem, ne, času, še vedno zdaj ne bom mogla točno našteti, ampak v bistvu, ne, ena taka hiša, ki kaj da zna se, ima pet kategorij, se pravi, v ženskem, se pravi, pač sluškina ali kukrkoli, od, ne, ena, ki se samo s perilom okvarja, druga se mu kaj kuha, tista ne bom kol perila, ne, okvarja in tako naprej. Vem, da je to, imam nekaj zapisan, sam, evo, ne reč, ampak to še vedno obstaja. In pa seveda to, to je bilo zanimivo, ne, naša, se pravi, kako bi rekli, čistilka, ki je pa obenem tudi kuhala kavo, pa tudi naredila, ne, kakšna kosila, se pravi, malo številna, ne, seveda, zavre, je seveda mene hotel vedno klicati Dona Milena, Dona Milena, se ka, no, je vso ambašadora, je na vso Dona, ne, to je tist, ne, da imaš gospodarica, ne, gospodarica, se pravi, to je še zmeri, ne, v veljavi v celotni družbi, ne, da je ena, ne, spesujem pa jaz noč biti gospodarica, ne, kiša, to je tudi, ne, gospodinja, ne, ampak se, seveda, se ohranja še v mnogih pogledih, recimo ta nekak, ne, duh pač razslojenosti in ja, to je vsak dan mogoče. Hvala, Milena. Druga stvar, ki zelo bije, ne, prej smo jo omenjali, Brazilija je bila v tem vseh pogledih zelo zagledana Evropo, v Francijo, ti si tudi živela v Franciji. Seveda, glavnemu junaku, prej smo omenjali, ne, Kinkaš Borba je v deliriju, v tem svojem deliriju filozofira, o tem je govoril Tomaž, pa tudi Rubjav, a ne, pade v deliri oziroma si mu popolnoma zmeša, njemu zaradi ljubezni. In ta delirij je nekoliko nenavaden, kaj ti namreč začne se domišljati, da je Napoleon, Napoleon III. To ni zdaj Napoleon Bonaparte, ne tega, ki ga vsi poznamo, ampak njegov naslednik. Postriže si brado, brke, si zašpiči, pokliči brivca francoskega, da po bisti, a ne, po tej popolni podobi ustvari tega, ki je on nekoč že bil, kot pravi, ne, da mu vrne njegovo podobo oziroma obraz. Kaj vidiš ti v tem deliriju, v tem, tej tudi politični obsedenosti glavnega junaka s tem Napoleonom III.? Ja, oziroma, kako si to bral? Sem za trenutek bom skočila še prej, se pravi, ne, da Brazilci so bili vedno zelo povezani s Francozi, se je tudi tiradenteši, ne, ki so bili osvoboditelji, tako reč v Brazilije, oziroma osamosvojitelji. Osamosvojitelji so se zgledovali pri francoski revoluciji. Poleg tega, ne, je treba vedeti, da je Napoleon I, ne, je pognal portugalskega kralja čez Atlantik, ne, 1805, mislim, da je bilo, ne, ali 4 ali 5 s celim dvorom, ne, zaradi tega, ker pač so se omagli, ko so vedeli Napoleona, ne bojo premagali, ne, in so se premikali in so se premaknali čez Atlantik. In pa tudi sicer, seveda, tako kot Brazilci so izjemno, ne samo sodobni, ampak oni so izredno napredni. Se pravi, bi jaz rekla v dobrem, ne bom rekla v slabem smislu, zato kot te, ampak, ne, tudi dan danes oni zelo sledijo, ne, vsem napredkom, hočejo biti
v korak s časom. Se pravi, ne, to imajo v sebi in takrat je bila pač seveda jasno, z Francije so prihajale pač vse recimo, ne, ali pa veliko dobrih stvari v literaturi, v politiki in zato ni bilo čudno. Je pa res seveda, ja, roman je iz tistega časa, ki je vladu v Franciji, Napoleon III. Zato je tudi en mali pasus, je tudi, ne, ravno iz leta 1871 govori, ne, da ker takrat ta tretji Napoleon, ki je bil mediokriteta in pa predvsem sovražnik svobodne besede, ne, se on je bil preganjalec Viktorja Igoja, je pač takrat zanetil, ne, vojno s Prusi, so ga tudi jasno ujeli nečastno v Sedanu in zato je verjetno on, se pravi, ne, avtor upelo tega Napoleona III. Spet ironično, se mi zdi, kot ja, neko, vedno, seveda, neko politično ja. figuro, ki je v bistvu je. Vredna posmeha. Tako je, ja, točno. Ja. Oziroma ironije, ja. Tomaš, ti kakšna ideja ob tej ravno tem politični plati, bi rekla, knjige, ki je tudi prisotna, ne, beremo o teh o volitvah, kako deluje zbornica, kako se volijo guvernerje, o teh lobiranjih, potem seveda Ubogi Rubjav sponzorira in ne celo podpira politične revije, skuša imeti neko kariero, vendar ne pride daleč, potem pa nenadoma ga preplavi ta ideja, da je on seveda sam cesar. Mogoče se v tej točki v resnici naracija naveže na prvi del trilogije in sicer na poglavje Dušeslovec, ki se pojavi tudi na koncu Braša Kubesa, kjer pravi Dušeslovec, ne, o tem, da je v vsakem od nas zrno norosti, tako kot je bilo pri tistem Atencu, ki je gledal prihajati ladje in je mislil, da je vsaka ladja njegova in jih je pozdravljal, v resnici pa je bil brez prebite pare. In nekaj podobnega se zgodi Rubijaju na koncu, v resnici ostane brez vsega, vsi ga že zapustijo, razen teh nekaj prisklednikov, ki je še z njim, no, na koncu tako je tako čisto vsi, on pa paradira, ne, in misli, da je cesar, ne. Pozdravlja vojaške čete, oziroma, ne, da se mu pridejo poklanje. Tako da mislim, da je mogoče ta neka navezava na to predhodno delo. Po drugi strani seveda je takoj tukaj aluzija na tega cesarja, ne, brez oblačil in tako. Tako da mislim, da je spet teh več različnih referenc. Je pa res zanimiv, ja, ta opis je hkrati je tudi to, ne vem, mislim, da si ti napisala, da je freska Rija iz druge polovice 19. stoletja. Je res, ne, ker hkrati pa za te opise je na nek način pa tudi realistično delo, ne. To je spet prehaja vse možne kategorije, ker nam pokaže, ne, to logiko, kako je delovalo časnikarstvo. Ne. Vemo, da ta čas, ne, sredina in potem druga polovica 19. stoletja je veliko obdobje časnikarstva. Ne. Danes si pravijo, ja, pa danes živimo v dobi tok informacij pa fake newsa. Ne, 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 vse to ni nobena novost. To se je dogajalo že sredi 19. stoletja. Se kaj pa je drugega to, ravno opis širjenja nekih fake news ali pa vsaj motiviranih mnen o svojih nasprotnikih skozi časnikarstvo. Ne? Tako da danes mogoče je nekaj drugega, kaj takšna novost, ampak te opise imamo pa že tukaj pri Mašadu in mislim, da zelo real politično pravzaprav opiše ta dogajanja, različne spletke, potem te nazive, naslove, kako so si za temi naslovi, ki niso bili dedni, koliko sem razbral, ne, v Braziliji. Tako da to je pa res tudi, no, fascinanten, tak res realističen opis in skoraj da nek dokument tega obdobja. Ja, klej, mogoče sama pripomnim še to, da, da ko sem prebirala pač študije v zvezi s tema dvema romanoma, da je velik del oziroma ogromen enih del napisanih ravno o pokrajinah iz Mašadovih del. Rio se seveda spreminja, to je mesto, ki ga v bistvu ni več, vendar ga znamo zmapirati oziroma, to je tudi tema zdaj literarna,
zelo popularna, ga znamo v bistvu oblikovati, zmapirati s pomočjo njegovih opisov, delov mesta, ki so izginili, se pogrezali, ki so jih porušili, palač, ki jih nimamo več in seveda spremenjenega karakterja določenih delov Rija. Takrat je bil Rio res izjemno pomembno središče, ne le kulturno, zato ker je bilo seveda to gospodarsko središče, tu pa je Rio omogočala pridelava kave. In mogoče še za konc povem, ne, to nenavadno ime, Rubijav, prihaja ravno iz vrste, a ne, Rubiasea, ali nekaj takšnega v latinščini, ja. Kar je v bistvu izraz za kavo. A ne? Se pravi, to je nekaj, kar je a ne, belim ljudem, plantažnikom prinašalo denar in zato je se Rio tudi lahko razcvetel. Rio bil prestolnica tega, tega nastajajočega imperija. A ne? Milena, za konec, kaj te je navdušilo v tej knjigi? Kaj je bilo tisto, kar te je najbolj zaznamovalo oziroma tako nekaj, kar te je ali pa nasmejalo oziroma kaj je bilo tisto, kar ti je bilo najbolj všeč? Veliko stvari, ampak pa tudi zelo seveda zanimivo, kar je povedal Tomaž Grošovnik. Zelo zanimiv, seveda to jaz ne znam z filozofske plati, ampak jaz bi rekla, da z literarne strani, plati bi pa rekla prav to, ne? Ta prefinjena ironija, niti enkrat se ne pusti, se vidi on zapeljati z vso to hipokrizijo in vso to navlako, recimo, ne, malo meščanskega sveta. On je tukaj, mislim, luciden in prodoren in seveda tudi zafrkljiv na tak fin način in tako naprej. Ampak zdaj bom pa povedala nekaj seveda bolj groznega, mislim. Kaj je mene tukaj seveda tudi zelo dojmilo je naslednje. Očitno Machado de Assis, ne, umrl 1907, ne, in seveda slučaj je pa tudi ta, ne, da prihaja Rubijav iz nekega mesta Barbacene, ne, ki je v Minas Gerais-u in seveda, tukaj je pa treba povedati res eno zelo temno zgodbo v Barbaceni, zato se mi zdi tako, da je tudi neka povezava skozi vse te knjige, ne, ker posod v bistvu gre vsaj za malo narosti, ne, v alieništu oziroma v dušeslovcu, to totalno, ne, gre v narost. Ampak zato sem se spraševala, pa nisem seveda dobro tudi vse mogla preiskati. Leta 1903 so pa v Barbaceni ustanovili psihiatrično bolnico. In v bistvu pa to ni bila psihiatrična bolnica, to pa zato, ker 70% pacijentov dolgoletnih sploh ni imelo psihiatrične diagnoze. Tja so, ne, in tu je pa ta temni del tudi, recimo, tega, ne, načina življenja, v glavnem zapirali za dolga leta ali pa do smrti. Ne pokorna dekleta, ki so morda zanosila celo z očetom ali pa svojim šefom, skratka dekleta, ki se niso hotela poročiti, čudne ljudi, ne, čudne ljudi. In to je pa seveda en tak zelo, mislim, zato me ta, ne, mislim, to je moje vprašanje, ali je Machado Assis vedel, ne, da se je seveda on, kaj 1907 umrl, da je 1903 tam nastala ta in to je napisala potem v na novinarka, je raziskala, že so opozarjali novinari v 60-ih, 70-ih letih so hodili reportaže delati in to je bilo grozno. Ljudje so tam nagi živeli drug čez drugega. Skratka, govorili so že v 60-70, da je to Auschwitz, ne, Brazilero, ona pa napisala, Diana Arbeši, mislim, da je, Arbeši, z X-om na konc, holokauštu Brazileiru, ne. Skratka, ker je prišel potem Francesco Basaglia, ne, to je znani psihiater iz Trsta, ki je, ne, rekel, da je treba ljudi spustiti in to je pač potem ta njegova, ne, se pravi teorija tudi res zmagala oziroma, ne, najprej v Italiji, da pač to je nehumano in zlasti pa, da se v nehumanih razmerah ne sme, ne, pustiti bolnike
da bom, ne bom zdaj rekla, kaj šele zdrave ljudi, ker veliko jih je bilo tudi taki, zato sem razmišljala, ne, ko se tako fino opisuje, kako je Sofija imela tudi tiste trenutke, ne, dezanimadoš, ali kako bi rekel, ne, ko je bila potrta in tako naprej. So, če so hoteli sorodniki, so spravili tja, enostavno, ne, nekoga, ki je bil potrt. Pa so ga spravili, ne, tja za zapahe. Skratka, pa, zdaj pa še kaj veselega praši Tomaža, ker to je res taka temna zgodba, ampak v redu, jaz mislim, mene Brazilija zanima v vseh aspektih in se mi zdi, tudi to je treba vzeti in seveda to je res ena taka zelo, zelo težka zgodba, ampak evo, tu je povezava z Mašadom de Asižem. Tomaž, boš kaj veselega povedal. Oziroma, kaj bi bilo, tako ne, se ti zdi Mašado optimističen avtor, govoril si Schopenhauer, a ne, drugače, Mašado obrne njegovo optiko. Se ti zdi v primerjavi, ta filozofski del njegov v primerjavi z drugimi avtori vseeno optimističen? Ja, to je pa odlično vprašanje. V resnici se je res na nek način zdi optimističen, mogoče, ne bi rekel fatalističen, ravno ne, ampak v tem svojem razkrinkavanju, če nič drugega, v tem slikanju različnih karakterjev, če nič drugega nam da mogoče vedeti, da je neko, neko res to orodje duha, lahko ta ironija, ta neka distanca, tudi refleksija, pravzaprav brezkompromisna refleksija, ne, ki v resnici pripelje do ironije. In še to bi rekel, mogoče je nares odlična stvar, ki jo zasedimo pri Mašadu, je to njegovo portretiranje motiviranega mišljenja njegovih likov, ne, te pač motivated reasoning, ko temu rečemo, ne, kako ti ljudje racionalizirajo, ne, ko recimo da Braž Kubas nekomu srebrnik, zato ko mu je rešil življenje, ko je zbezljal tisti osel, ne, pa je najprej vesel, pa potem vidi, da ima neke bakrene kovance, pa si misli, joj, pa se bi bilo dovolj, če bi te bakrene dal, zakaj sem dal onega srebrnik, ne, pa ne bi rabo tega dati, potem si že mislijo, pa nič ne bi rabo dati, se pa človek je ravnal naravstveno, ne, zdaj sem pa dal srebrnik in potem ga v resnici peče vest, zato ker je dal srebrnik, ampak ne samemu sebi to dopove kot v resnici, da ga peče vest, zato ker je bil zapravljiv. In skratka, ne, ta, to slikanje tega nekega toka zavesti, ki ga subjekt sam ne prepozna, ne, ali pa tale, recimo, ne, ko si Rubijao reče tole, ne, zdaj pa ne vem, ali naj grem k Sofiji, ali naj grem, ali ne, nič, bom takole. Prva, ne, če pripelje prva kočija z leve, potem bom šel, če pa z desne, pa ne grem. In potem pripelje seveda z desne, ne. In ja, ne, ja, ne bom šel, ne, ampak potem, ne, vest, se mu zbudi vest, ne, moramo biti zvesti s pravilom, to ni bila kočija, to je bil Tilbury, ne, to ne šteje, ne, počakaj in potem pride cela vrsta kočij z desne in on že hiti k svoji Sofiji, ne, in sebi to subjekt prikaže, ne, kot, ne, peče ga vest, da ni bil dosleden, v resnici pa, ne, Mašado, ne, in vsi točno vemo, da sem čaka, ne, na povoda bo lahko stekel k svoji Sofiji. No in takih opisov je še in še v obeh romanih in tukaj, ne, v takem portretiranju svojih subjektov je Mašado pač res fantastičen in izjemno duhovit in zelo relevanten seveda avtor. Hvala obema, hvala Mileni, hvala Tomažu. Prišli smo do konca in tako kot sam avtor, ki vedno začne na koncu, bom pa jaz tudi za konec povedala nekaj optimističnega. Namreč Mašado je izjemen še v eni stvari, o kateri pa nismo govorili. O tej, da pa je njemu pa bila dana ta možnost, da je v bistvu iz sloja, ki je bil zelo defavoriziran, marginalen, je bil namreč potomec sužnjev, mama je bila sicer Portugalka, oče pa je bil iz družine, ko so njegovi starši v bistvu še bili sužni in ker je bil pri neki guvernerjevi družini, guvernerjeva žena je postala vdova in ni imela otrok, se je zelo zavzela za tega malega dečka, ki je v bistvu že pri 11 letih začel delati v tiskarni in mu je preskrbela neko osnovno izobrazbo, kar je bilo v tistem času nezamisljivo, da so otroci, potomci sužnjo ostah imeli kakršnokoli izobrazbo. Oni so pač bili preprosto kasta, ki je morala delati. In
to mu je omogočilo branje in sam, on je bil samouk, sam je prebral v zahodni kanon, od Biblije, latinščina, se je naučil francoščino, španščino, govoril je 3-4 jezike in se v bistvu na tej družbeni lestvici res pospel do samega vrha, kajti že zelo star in betežen je doživel tudi ustanovitev Brazilske akademije znanosti in umetnosti, kateri je tudi predsedoval. Tako da to je res ena tudi velika zgodba o uspehu, zato je tudi takšen fenomen, kajti ni bil iz nekega privilegiranega razreda, ni imel sploh nobene možnosti za izobrazbo, pa vendar se je izobrazil in se to naučil sam. Ja. Tako da hvala vama, hvala tudi vam. A imate kakšno vprašanje mogoče za koga? Od nas treh? Ja? Duba. Se je tudi v Braziliji do 1980 je bilo. Ja. Pa tudi pri nas, pa lobotomija, recimo, največ so ženske desrkane, tiste, ki so bile. Malo čudne. Trmaste, ne? Ja, tudi trmaste, malo čudne, ja, seveda. To je v bistvu pozitivno, če se tako kmalo ukine. Se ni bilo kmalo. A ni bilo? To je bilo leta 1980 potem, takrat, ne, začelo se 1903. Se pravi, ni bilo kmalo, ne, zato sem omenila Basalio, Francesco, ali kaj je že bil Basalia, iz Italije, ki je tudi tja prišel in, ne, ki je posod propagiral. Da je treba takšne vrste psihiatričnih zaporov, ne, zapreti, pa v bistvu sploh ni bilo, kot sem rekla, 70% ljudi ni imelo diagnoze nobene psihiatrične. Se pravi, ne, zašlo je za neprilagodljivost. En tak, ne, grd, ali pa še hujši vrste zapor, ne, to je to. Ampak seveda so pa povzeli od drugod, gotovo, ne, meni je v tem smislu, ker je pač povezano, ne, Barbacena, da je to en ime pač takega zelo slabega spomina in to vsi v Braziliji vedo. Hvala, Duba. Še kdo, kaj mogoče? Ne. Potem pa se še enkrat samo zahvalim, da ste prišli, da ste nas poslušali. Zahvaljujem se Vodnikovi domačiji, Tini, ki nas je gostila, Primožu Lučerpi, da je knjigo izdal. In seveda brazilske ambasadi, Renatu Moški, ki je osebno se potrudil, da nas čaka neko malo presenečenje. In se zahvaljujem tudi prisotnosti ministra Seržija in Fernandi. Zelo lep način za promoviranje kulture brazilske. Ne? To je zelo super, to je res dobro delo. Super. Ja, krasno.